Spoštovane, lep pozdrav na tiskovni konferenci Zbora za republiko z naslovom, s povednim naslovom na pragu novega mandata. Kakor vemo, Slovenija je zdaj že nekaj časa v vladnem limbu, brez konkretne in ustrezno podprte oblasti in danes potekajo v državnem zboru še zadnja zaslišanja, in jutri je napovedano imenovanje nove vlade. V Zboru za republiko se zavedamo odgovornosti tega časa, se zavedamo resnosti časa, ki ga trenutno živimo, ne samo v Sloveniji, tudi v evropskem svetu, pravzaprav v celotnem zahodnem svetu. In o tem, kaj pričakujemo od nove vlade v novem mandatu, je v Zboru za republiko v zadnjem času tekla dolga in poglobljena razprava. Ker je Zbor za republiko aktiven element in člen slovenske civilne družbe, si želimo to našo razpravo in naše ugotovitve deliti tudi z vami. Zato bomo danes na moji desni France Cukjati, gospod Boštjan Marko Turk, gospod Jože Rant ter gospod Andreja Plenc ter moja malenkost Matej Avbel kot člani sveta Zbora za republiko predstavili stališča, ki jih je Zbor za republiko sprejel pred nastopom, kot rečeno, nove vlade. Jaz predlagam, da začnemo tako, da nekaj uvodnih istočnic za naše razprave predstavi gospod Cukjati, potem pa vodimo razpravo naprej. Gospod Cukjati, beseda je vaša. Hvala. No, 4. decembra lani smo imeli predčasne volitve. Po 2 mesecih bomo, tako upamo, končno dobili vlado. Čakajo jo verjetno mnogo težje razmere, kot so se nakazovale pred pol leta, to je pred časom okrnjenega delovanja prejšnje vlade. Kriza se ves čas nezadržno zaostruje in primer Grčije utemeljuje dodatno zaskrbljenost. Tam celo odpor javnosti proti predlaganim ukrepom za izhod iz krize nezadržno narašča, ker ob premalo odločni vladi državo vodi le še v bankrot, anarhijo in vse večjo revščino. Tudi za Slovenijo ta scenarij ni nemogoč. Ker se zavedamo resnosti tega trenutka, novo vlado pozivamo, da čim prej po prevzemu poslov analizira dejansko stanje v državi in slovenski javnosti zelo odkrito nalije čistega vina. Pričakujemo, da bo proti krizne ukrepe zastavila pogumno, jih uskladila s socialno-ekonomskimi partnerji, nato pa odločno izpeljala, ne glede na vso javno kritiko, ki se ji v nobenem primeru ne bo mogla izogniti. Pričakujemo, da se tudi socialni partnerji, mediji in sploh vsi, ki oblikujejo javno mnenje, zavedajo resnosti časa, v katerega vstopa nova vlada in vsi mi z njo. Če ne bomo zmogli minimalne enotnosti in iskrenega sodelovanja, ne bomo zaustavili padanja naše skupne Slovenije v grški scenarij. Toliko z moje strani. Hvala lepa, gospod Cukjati. Zdaj pa besedo predajam gospodu Rantu starejšim. Hvala lepa, Jože Rant starejšim, znači kot vaš beseda, ki tudi Jože Rant. Očeta, ki tudi Jože Rant. Dobro. Torej, vsi vemo, da je Slovenija v krizi, ampak za razliko od ostalih držav v evropski skupnosti ali pa tudi v svetu, imamo mi opravka z sindromom kriz. Ne? Mi imamo opravka z vrsto kriz, ki so med seboj povezane. Recimo, recimo uveljavljanje pravnega reda. Tudi recimo nekateri pomanjkljivosti v demokratičnem obnašanju. Potem socialna pravičnost, kriza socialne pravičnosti, ekonomske uspešnosti, finančnega reda in pa seveda kriza naše inovativnosti in kulture dialoga. Mislim, kultura dialoga je ena bistvenih stvari, ker ustvarja neko vzdušje v javnosti. Ne? Zavedati se moramo, da je kriza tako resna,
da se moramo prav vsi zavedati njenih posledic in se moramo zavedati, da lahko samo z konstruktivno ustvarjalnostjo, ne pa z destruktivno kritiko, Slovenijo popeljamo izven te krize. Imamo upanje za to stvar. Ne? Recimo, za upanje, pogledajte, Španija. Včeraj so prodali za 4 milijarde obveznic po tokaj ugodni ceni. Razgrabili so jih, kar pomeni, da se vrača zaupanje v neke okrepe. In pričakujemo, ko bo ta slovenska vlada začela delati, da bo to zaupanje lahko tudi prišlo v svet, da bo svet dobil zaupanje v to zadevo. Torej, za te stvari, za stare zamere sedaj ni več mesta. Ni, mesto je za eno, rekel, logično spravo. Spravo, ki bo se usmerila v sodelovanje, kritično sodelovanje. Kritika je zaželjena, ni pa zaželjena kritikastrstvo. To, da tega ne sme pridati. Torej, mi si ne želimo, da bo Slovenija postala nova Grčija. Nekoč so nas pred 20 leti pošiljali v Avstrijo in Filadelfijo. Vemo kdo. Ali se želimo, da bomo mi sedaj pošiljali naše otroke van za trebuhom, za kruhom? Ne. Usoda naših otrok je v naših rokah in mi bomo poskrbeti otroke, bodi si tistih na levi ali desni, v sredini, spodaj ali zgoraj, vernih ali nevernih. Ne? Torej, mi smo tudi zaskrbljeni nad katerimi dogajanji v naši državi, ki nam niso pravzaprav čast, ki ne služijo k nekemu konstruktivnemu delovanju. Ne? Predvsem je recimo nas skrbi, da se pojavljajo prevelike oblike nekega sovražnega dialoga ali nerazumevanja in pa celo zametki, ki se kažejo, celo bi rekel političnega terorja. Ne moramo biti srečni, če nekdo grozi smrtjo predsedniku vlade in njegovi družini, tudi se moramo zamisliti, kam to lahko pelje. Lahko je to osamljen primer, ampak družba, mediji morajo za to ustrezno reagirati in inštitucije. Bistveno je, da imamo mi varno vzdušje in varno državo. Ni čas za politični terorizem, vsak se mora zavedati, da del bremena mora vsak nositi. Del dela, kot tudi del bremena. Verni, neverni, levi, desni, politiki, gospodarstveniki, kulturniki, znanstveniki. Vsi smo prizadeti za Grčijo, za našo domovino in za naše pravzaprav izplavanje iz te krize. Torej, ni čas za malodušje, ravno tako pa tudi ni čas za nekritično obravnavanje problemov. Hvala lepa. Hvala lepa. Gospod Turk, zdaj pa vas prosim za... Lep pozdrav vsem. V tem času, ki je priloben, ki je kritičen, bi ga bilo najbolje mogoče opredeliti kot z časom odprtih vrat. V tem smislu, čas odprtih vrat je čas novih priložnosti. Vsaka odprta vrata, kot jih označuje tudi moneta Evropske unije, vrata so, most je, stopnišče je, je vez, je pot. V neko, tu pa se tej začetni intonaciji pridružuje že prvi del, bi rekel, pesimističnega tona, namreč, da so časi slabi, da so odprta vrata poziv k tem, da se oblikuje najširši narodni konsens, da Slovenija upravi dve temeljni nalogi. Prva temeljna naloga je, da uresniči tisto, kar je po danosti, po ljudeh, po prostoru, v katerem je možno, to je, da razvije svoje potencijale. V tem smislu, da pogledajte, ena stvar, ki je čist se prva ponuja, ne? Mi imamo lepši, zanimivejši in bolj živ naravni prostor od naše sosede Republike Avstrije.
Pa vendar slovenski turizem, ki je na nosilnih entitet lahko gospodarstvo v tem prostoru, caplja z avstrijskim. Mi imamo možnosti, ki jih Avstrija na turističnem področju nima. Pa je samo, bi rekel, da povem tako, pa samo Dunaj kot glavno mesto Avstrije ustvari toliko turističnega prihodka, kot ga ustvari celotna hrvaška obala v enem letu. Da ne govorimo o Vrbskih jezerih in tako. Skratka, tu so ogromne priložnosti teh odprtih vrat, skozi katera ne Slovenija vstopa. Druga priložnost je ta, da moramo Slovenci na nek način najti temeljne odgovore na vprašanja, ki jih odlagamo že 20 let. Vprašanja recimo privatizacije podjetij. Vprašanja tega, če pogledamo onkraj zahodne meje slovenske etničnega ozemlja, se pravi v Furlanijo, Julijsko krajino, ne? Kakšen je koncept te neverjetno uspešne dežele, s katero bi se lahko Slovenija primerjala. Morate vedeti, da pokojnine recimo v tem pasu dosega 1300 evrov povprečne letne državne pokojnine. Zakaj ne bi bila naslednja priložnost odprtih vrat za Slovenijo v gospodarskem področju, struktura podjetij, privatizacija, ki bi šla v smer tega, da bi se podjetja srednjega ranga privatizirala tako, da bi recimo dobila interno lastništvo tam zaposlenih. V Furlaniji Julijski krajini so najmočnejša podjetja in Furlanija Julijska krajina je ena od stebrov italijanskega gospodarstva, tista, ki imajo do 500 zaposlenih. Skratka, pred Slovenijo se nahaja ena velika odprta vrata, ne, skozi katera je potrebno vstopati. Je pa nujno, in tu prihajam na drugo točko, da so izpolnjeni preliminarni pogoji, da lahko sploh vstopamo. To pa je pravna država. Pravna država je pojem, ki ga naše sosede absolutno poznajo. Pravna država mora zaživeti. Ljudi, ki so odgovorni za gospodarska za kazniva dejanja, gospodarska kriminala, mora Republika Slovenija začeti procesirati. Pa ne si so to anonimneži, pa ne si so to župani prestolnic ali pa predsedniki političnih strank. Druga stvar, ki je, mi je zelo hudo, da moram to povedati, da je prav v tem zadnjem času prišlo do ukinitve, od razrešitve odgovornega odredništva enega najboljših internetnih portalov v državi. Take stvari ne sodijo v logiko pravne ali pa evropsko razvite države, kot sta recimo Avstrija, pa sosedna Severna Italija, govorim. Skratka, odprta vrata so zelo široko odprta. To so priložnosti, skozi katero ta vlada ob dediščini, ki jo ima, in dediščina je zelo slaba, stanje v državi je slabo na vseh področjih, ampak priložnosti so. Slovenci lahko postanemo to, kar bi moral postati že v 20. stoletju, narod, ki živi v skladu, vsak človek, vsak posameznik, vsak moški, vsaka ženska v skladu s svojimi zmogljivostmi in svojo močjo. Slovenci ne živimo, je pa priložnost teh odprtih vrat, da se to enkrat v prihodnosti tega mandata tudi zgodi. Hvala lepa za vaše stališče. Zelo sam se pridružujem tej ideji odprtih vrat, bom v njej nekaj rekel na kraju. Zdaj pa kar predajam besedo gospodu Plencu. Prosim. Ja, hvala lepa, dober dan. Jaz se bom omejil na nekaj misli, kar se tiče gospodarstva in bom poskusil biti zelo kratek. Menim, da je zelo umestno, da je Zbor za republiko sklical to novinarsko konferenco tudi z namenom, da pozove vlado, da takoj po prejemu poslov analizira dejansko finančno stanje. Iz svojih izkušnj v gospodarstvu vem, da je to nujen prvi korak, da človek ve, kje
stoji njegovo podjetje in kako iz tega položaja potem naprej. To velja seveda tudi za celotno gospodarstvo, ne samo za vsako podjetje. Moje pripombe so vse vsebovane že v koalicijski pogodbi, jaz bi tu jih samo poudaril. Ne bom govoril o ničemer popolnoma novem, ker bom rekel, prav gotovo tudi že vsi veste. Prvič, koalicijska pogodba vsebuje tudi časovnice, ob katerih se bo vlada sestala in primerjala rezultate z namerami v koalicijski pogodbi, to se pravi rezultate, ki so merljivi, objektivno merljivi. To je prvič, da je katerakoli vlada v Sloveniji, da se je odločila, da bo na ta način kontrolirala izvajanje svojega programa in Zbor za republiko pričakujem, da bo seveda tudi to spremljal. Potem, rekel sem, da bom dve ključni, kar se mene tiče, recimo, dva ključna podarka dal, kar se tiče gospodarskega izhoda iz krize. Prva, to so majhna in srednja podjetja, kot veste, to zajema približno dve tretjini vsega gospodarstva in tu je ključ, ali pa eden izmed ključev, pomembnih ključev za izhod iz gospodarske krize, to govorijo sedaj že vsi, tudi kanclerka Merkel, tako da to spet nisem vam povedal nič novega, mislim pa iz svoje lastne izkušnje, da je to zelo pomembno. Tu imate inovativnost, majhna in srednja podjetja so zelo fleksibilna, kar pri nas manjka je njihova direktna povezava z inštituti, recimo Jožef Štefan, kar je v tujini, to spet vem iz lastne izkušnje, izredno, torej izrazito povezano. In problem, ki pa tu nastaja, seveda je pa kreditiranje in finančna disciplina. Drugi ključni dejavnik v izhodu iz gospodarske krize je pa po mojem mišljenju absolutna finančna transparentnost v vseh podjetjih. Brez tega izhod iz krize ali kakršnikoli drugih težav ni mogoč. Hvala lepa, to je vse, kar sem tako povedal. Hvala lepa, gospod Aplenc. Zdaj mi pa dovolite, da še sam predstavim svoje poglede. Pri njih se bom seveda navezal na tisto, kar je bilo povedano pred menoj. Sklenil bom pa s tistim, s čimer z namenom same današnje tiskovne konference, to je s predstavitvijo apela Zbora za republiko, ki ga bomo poslali danes tako slovenski vladi, nastajajoči slovenski vladi, kakor celotnemu javnemu prostoru. Odlično izhodišče za moj nastop je zahteva po odprtih vratih, po sprejetju odprtih vrat, po spremembi Slovenije v odprta vrata v Slovenijo, ki bo sprejemala tuje ideje, da se bo odprla navzven. Poglejte, kot jaz vidim situacijo, ki nas obkroža in kot jo vidi generacija, ki ji pripadam, slovenski javni diskurs, slovenski javni prostor je izrazito avtartičen, samozadosten in nereflektiran. Vsi tisti, ki ustvarjajo našo družbeno realnost, to so seveda politiki, celotna javna sfera, intelektualci, mnenjski voditelji in medijska scena, vsi deležniki tega slovenskega javnega prostora so izrazito samozadostni in smo zaprti v svoj miniaturni slovenski kokon. Utapljamo se v svojih partikularnih, parcialnih, prepogosto tudi provincialnih, usiljenih, semi-ideoloških temah, ki največkrat mejijo na kulturni boj.
Kot takšen, ta javni diskurs, za katerega nisem pripričan, da sploh sledi večini interesov v tej državi, sploh pa ne interesov generacij, ki prihajajo, ta javni diskurs ne zazna vse resnosti razmer, v katerih se trenutno nahaja koncept države kot tak, še bolj pa slovenska država kot taka, kot slovenska politična skupnost. Poglejte, Slovenija je del nekega zahodnega sveta. Del tega sveta, ki ga kot Spiritus Agens poganja za zahodna Evropa, ampak ta svet se je znašel v veliki krizi in je zašel v nevarno situacijo. Finančna kriza, ki je izbruhnila prvotno, se je spremenila v ekonomsko. Ekonomska kriza je pa zdaj že pljusknila v realni sektor, med realne ljudi, med nas vse in se bo kmalu, pri mnogih se že, čuti tudi v denarnicah. Če se bo takšna kriza poglabljala in če bo mnogo več ljudi to krizo čutilo na svojih denarnicah in na okolju, ki jih obkroža, bodo ljudje začeli živeti v pomankanju osnovnih dobrin. To bo privedlo do nezadovoljstva, ki lahko za seboj potegne tudi nasilje. Nasilje pa lahko za seboj potegne neslutene posledice. In te takšne situacije so znam iz zgodovine dobro poznane. Kaj hočem reči? Hočem reči, da se v Sloveniji vse te razsežnosti krize ne znamo ali pa nočemo zavedati. Ko se obstoječi svetovni red lomi, ko celo usode največjih držav niso več odvisne od njih same, ampak od transnacionalnih akterjev, od regulatornih agencij in drugih zasebnih svetovnih trgov, kaj se dogaja pri nas z javnim diskurzom? Pri nas javni prostor v tem času okupirajo vprašanja, primeroma, ker pač se to dogaja zdaj, ko govorimo, vprašanja obstoja ali ne obstoja samostojnega kulturnega ministrstva, pogosto pa še druge, da ne rečem, anahronistične in eksotične teme, če bi jih pogledali zunanje perspektive. Z perspektive nekega svetovljanskega opazovalca, ki pogleda na Slovenijo. In to je nevarno. Prav zato se tudi sam pridružujem, torej apelu svojih kolegov, da v tem trenutku, ko se zdi, da je kriza v Sloveniji in Evropski uniji še rešljiva, da se vendarle vsi oblikovalci javnega prostora ustavimo za trenutek in se zavemo resnosti situacije ter si nalijemo, kot pravi gospod Cukjati, čistega vina. Tisto, kar nam pripovedujejo evropski voditelji, svetovni mnenjski voditelji, če odpremo svetovne časopise, pa si lahko mislimo o njih karkoli, sem prepričan, da niso floskule. Dejstvo je, da smo zabredli v globoko gospodarsko krizo, ki je hkrati celokupna družbena kriza Zahoda. Zahod, tako kot je danes, kot smo ga poznali do danes, je namreč v zatonu. Status quo ni več vzdržen in bodo potrebne korenite spremembe. Največja težava pri teh spremembah seveda je, da se bodo njihovi morebitni pozitivni učinki poznali šele čez več let, mogoče čez desetletje, in da bomo do njih prišli na podlagi dolgega okrevanja. Kaj to pomeni? To pomeni, da se bodo morale današnje generacije, vključno z mojo, odreči marsičemu za boljšo prihodnost bodočih generacij. To pa seveda samo po sebi iz človeškega in sociološkega vidika ni lahko in je zahtevno že v urejenih državah. Še bolj pa sem prepričan v naši državi, zlasti iz te samozadostnosti in ker se ne želimo odpreti navzven, ne želimo videti sveta, kakršen je, in ne želimo stopiti skupaj, da bi te probleme razrešili. Kot rečeno, naj končam z nekim svojim optimističnim tonom. Kljub temu, vsem povedanem, imamo danes še v rokah škarje in platno. Če se bomo zavedli resnosti trenutka in v javnem prostoru začeli odpirati prava vprašanja, v dobri veri, delujoč v smeri skupnega dobra, lahko računamo na uspeh. V nasprotnem primeru lahko računamo ne le na ekonomski potop, temveč tudi na zaton republike. Kaj je republika? Republika namreč temelji na tem, da večina ljudi v njej prispeva v dobri veri k skupnemu dobru. Če tega ni, če ni zmožnosti dialoga, če je dialog sovražen, če se ne znamo niti pogovarjati, če smo razklani a priori na ne vem kakšne pole, potem smo navznotraj šibki in smo navznotraj šibki najbolj tedaj, kot vidimo, ko je navzven potrebna največja
največja moč. Naj torej potem takem sklenem ta svoj nastop in predstavim, kot sem dejal, trojni apel Zbora za republiko, zaradi katerega smo danes tudi sklicali to novinarsko konferenco. Prva dva elementa apela poziva sta naslovljena na bodočo vlado. Od bodoče vlade pričakujemo, da takoj po prevzemu poslov celovito analizira dejansko stanje v državi in ga odkrito predstavi slovenski javnosti. Drugič, na osnovi tako ugotovljenega dejanskega stanja od vlade pričakujemo, da bo hkrati nemudoma tudi predstavila in izvedla ključne protikrizne ukrepe. To mora storiti v sodelovanju s socialno-ekonomskimi partnerji, a upoštevaje objektivne ekonomske razmere pri nas in v svetu. Pri tem se mora vlada naslanjati na svojo odgovornost in legitimnost za zagotovitev boljšega jutri. In tretji element apela poziva leti na vse nas, ki kreiramo ta prostor, slovenski družbeni prostor, torej na vse ustvarjalce javnega mnenja in je naslednji. Od vseh akterov slovenskega javnega prostora, ne le politikov, pričakujemo oblikovanje zavesti o resnosti zgodovinskega časa, ki ga živimo in ki od nas terja odgovorno delovanje v skupno dobro. Če tega ne premoremo in če ne bomo zmogli minimalne iskrenosti ter enotnosti in sodelovanja, nam ne grozi le ekonomski grški scenarij, temveč, kot sem že podaril, zaton same republike. Te brez odgovornega sodelovanja v imenu skupnega dobra namreč ni. Hvala lepa. Zdaj pa morda vabim še koga od razpravljavcev k besedi. Sicer pa bomo to tiskovno konferenco odprli za morebitna vprašanja. Potem je beseda vaša. Zdaj, vi ste sicer že Tomaž Blagošnik za Slovenijo omenjali, da protest kulturnikov umetnikov zaradi novega zakona o vladi in ukinjenega ministrstva, kot da je to del tega nerelevantnega problema tega časa. Po krizi se ne ukvarjamo s pravim mislim. A morda se pravzaprav vse sprašam, mogoče gospodu psihijatra Lože, na tak način kot neki, kar se ne tiče, da bi se danes s tem tako upravljeno ukvarja, gledati tudi verjetno ustavno presojo zakona o vladi, ki bo danes na pol šla, najverjetno, prej sicer žal še nimamo tega podatka, ampak kot kaže, bo ustavno presojo o zakonu o vladi, ki pač krči in se začna naprej. A je to v nek način tudi tema, ki se glede na krizni moment ne spodobi? Zagotovo je to nenavadno, z ozirom na to, da bi potrebovali vlado, operativno vlado že do svetih treh kraljev, pa jo po dveh mesecih še nimamo in to seveda bi lahko ustavilo v primeru, da predlagatelj tudi zahteva od ustavnega sodišča, da ustavi postopek oziroma umakne zakon o vladi. Gre pa resnično za minorno zadevo in ko smo razpravljali na zboru za republiko glede kulture, glede in podobne stvari, je pravzaprav čisto vseeno, kje je, v katerem ministrstvu ali ima samostojno ministrstvo ali imajo tudi druga področja, kot je recimo sociala, ki je prav tako pomembna, pa nima svojega ministrstva, kot je recimo zdravstvo, ki je tako pomembno, pa v večina evropskih držav je to pod socialo, ni samostojno ministrstvo. Izredno nepomembno vprašanje v tem času in nam se zdi to kot en nekorektna blokada delovanja vlade, ki bi moralo biti prisotno. Moram pa reči, da sama vlada se bo očitno soočala z mnogimi problemi, tudi morda neravno dobrohotnimi in pričakujemo od vlade, da bo pogumna, da ne bo klonila ob vsaki javni kritiki in se umikala. Kajti to se dogaja v Grčiji in to seveda je slep obet za izhod iz krize.
Ne, jaz bi se popolnoma strinjal s predhodnikom. To je popolnoma nepomembno. Ne. Mi potrebujemo operativno vlado. Slovenija je v času, ko je potrebno res začeti konstruktivno odpravljati posledice krize. Mi smo prišli na nek rob zdržljivosti. Vsi vemo, da se ne moramo več zadolževati, vsi vemo, da so potrebne spremembe, vsi vemo, da so potrebne reforme, vsi vemo, da gospodarstvo mora zadihati, kot je rekel Apovic. To so čudovite besede, ne? Pri nas je toliko in toliko malih in srednjih podjetij, ki morajo dihati. Nekdo mora davčni krč, ustvarjalni krč z njih snet, drugače bomo vsi propadli. Kultura je pa čisto v enem samem stavku. Kultura, umetnost, od Altamire do tega, kar bo prišlo v nekem času, ki mu ga bo naši vrsti še dano preživeti na planetu, nima nobene zveze z institucijami. Nobene. Nasprotno, institucije njega duha ubijajo. Mogoče to celo najbolj jasno v neki taki prevratniški družbi in kulturi, kot je Slovenija, ker je kultura, ampak so razune institucij, skozi zgodovino ustvarila to Slovenijo in je potem omogočila ob mednarodnih okoliščinah nek okvir, ker je ljudstvo postalo narod in dobilo državo. Ampak to nima nobene zveze z ministrstvom za kulturo, niti nobene zveze z tem, kar se danes dogaja. Lahko še jaz povem malo? Če kdo misli, da bo s tem, ko bo ministrstvo za kulturo samostojno, več denarja za kulturo, se hudo moti. Denarja je pač toliko, kot ga je. Kvečemu, če bo prišlo od enotno ministrstvo, bo vsaj za 100 tisoč evrov več lahko denarja za kulturo, ker bo letna plača ministra za kulturo šla lahko v korist kulturnikov. To je čisto logika. Ne? Če pač debirokratizacija uspe, je tiste uradniki, ki so lahko sedaj delajo na večjih področjih, se prihranijo te stroški. To je ena enostavna ekonomska logika. Druga stvar pa je, ne, tudi si morda nekdo tako želi, da država dobi večji vpliv nad kulturo. Ta vlada, ki sedaj prihaja, misli, da pač kultura je nekaj neodvisnega, nekaj samostojnega in da se ji da večjo svobodo, večjo širino ukrepanja. Denarja pa seveda bo ravno toliko, kot ga je bilo prej. Ker ga pač enostavno ne moremo iz zraka ustvariti. Ne. To je čista osnovna logika. Hvala lepa. Ne bi še nekaj zanimljeno, pa kako je pač bil, da sem to odgovarjal. A se vam morda zdi, da je ta trenutek, ta mandat naslednji, pač te vlade, skratka, če ta vlada želi delati tako, kot ste bi zdaj rekli, optimalno, za izhod iz krize, to pomeni, da politično všečno ne more delovati, ker se tega ne more prvočiti, če pač najdruge, v smislu dolgoročnega preživetja vseh nas. A je to nek način potem že mandat vlade, ki ima zelo malo možnosti, da dobi še enega, tako kot recimo, če karikera po nek način, je Churchill dobil vojno, pa ni dobil potem mandat, ker je pač rešil državo s krize, pretiravam, ampak samo zato, da je skrajno. To je v bistvu, da so imeli podatek, to je nemogoče, karkoli tukaj napovedovati. Ne. Nekaj pa drži, da ena vladna stranka, ki je leta 2004 dobila mandat za vodenje države, je leta 2008 na volitvah dobila največje število glasov, kadar je kdajkoli dobila. To je SDS.